Pozdravljeni, spretni prstki. Sreda je in spet smo skupaj. Danes bova z Mašo pokazali, kako izdelati hobotnico iz nogavic. Konec pomladi oziroma pomlad je v največjem razcvetu. Hobotnica pa že malo spominja na počitnice, ki jih vsi težko čakamo, zato si bomo naredili eno tako domačo igračko. In če si zato, Maša, bova z delom kar pričeli. Za hobotnico iz nogavičk potrebujemo večjo nogavico, 8 manjših nogavičk, polnilo, šivanko, prejico, flomaster za tekstil in škarje. In najbolje, da z delom kar pričneva. Najprej tole večjo nogavico napolnimo s polnilom. Mi smo jo napolnili že pred oddajo, zato ker je pri tej hobotnici kar nekaj polnjenja potrebnega in jo potem takole spodaj zavozlamo. To pa bo predstavljalo hobotničino glavo. Skratka, to bo naš začetek, Maša pa bo nadaljevala z izdelavo tehle hobotničinih nog oziroma lovk. 7 smo jih že pripravili, 8 pa bo sedajle naredila Maša in to zato, da bova pokazali, kako narediti tele nogice. Nogavičko najprej obrnemo. In ker je to nogavica s peto, bova najprej tole peto takole pošili. To pomeni, da bo potem na tem lešivu postala naša nogavička ravna. Šivanko že imava vdeto, pošijeva pa s tem kar čisto navadnim šivom. Se pravi takole, pa naprej in bo to takole lepo Maša po tejle črti nadaljevala. Skratka, sedaj bomo nogavičko naredili v brezpetno nogavičko. Če pa imamo brezpetne nogavičke, pa nam potem ta del opravila odpade. Maša, ti rada hodiš na morje? Ja, zelo. Imaš rada morske živali? Ja, zelo mi je všeč, ko se lahko grem potapljati. Aha, si že kdaj, ko si se potapljala, srečala kakšno hobotnico v živo? Ne, nisem. Ker se večinoma z Atijem potapljam na blizu obale, tako da se kaj ne zgodi. Da se kaj ne zgodi, tako. Ko boš pa večja, pa boš mogoče šla še v kakšno globino, čeprav se menda hobotnice kar rade skrijejo, ne? Niso ravno take živali, da bi nas hodile opazovati oziroma, da bi se nam kazale, kadar se mi potapljamo. V navadi gremo mi na morje na kakšne otoke, letos gremo na otok Ugljen, mislim, da. Aha. Že komaj čakaš, da bo šla na dopust? Ja, tam bom prvič, na Visu pa sem bila že 3-krat. Aha, sedaj pa boš spoznala neke nove kraje. Na morju je pa vedno lepo, kjerkoli smo, samo da je še vreme ta pravo. Tako, Maša je sedaj peto pošila, kar pomeni, da bo naša nogavička postala ravna, brezpetna. Da bo naša hobotnica imela take lepe nogice. Seveda lahko za izdelavo uporabimo vse tiste nogavičke brez parov, ki se ponavadi izgubljajo, oziroma smo jezni na njih, ker ne najdemo njihovega para in ga nekako ne moremo zavreči, ker vedno upamo, da se bo par še našel. Par pa se je med pranjem čudežno izgubil. Nekateri pravijo, da v naših pralnih strojih prebivajo take pošasti, ki jejo naše nogavice. To je pa smešno. Tako, dovolj bo, Maša? Bom raje pošila, da se ne bo... Da se ne bo razparala tale nogavička. Šivanja bo danes še kar nekaj. Tako da sedaj lekar narediš ta svoj slavni šivilski vozel tvoje babice. To je bil zdaj kar navadni. Tako. Odreževa čisto in obrneva nogavičko. Zdaj, če pogledaš, ko je nogavička obrnjena, nima več pete in je tako lepo ravna, pa zelo lepo si zašila tole. Hvala. Sedaj pa jo napolnimo, vendar je ne napolnimo tako, kot smo glavo. Glavo smo napolnili tako, če potipaš, da je taka zelo trdna, polno napolnjena nogavička, pa so take mehke, rahle. In jo tudi, to se pravi, da nogavičko tako narahlo napolnimo s polnilom.
ne v take, kolikor se pač nogavička raztegne, ampak tako, da obdrži to svojo prvotno obliko. In spet je ne napolnimo čisto do vrha, ampak jo na vrhu pustimo mogoče par centimetrčkov nenapolnjene. Napolniš jo pa čisto do prstov, to pa je. To pa je, v redu. Tako, malce še, potem bova pa takole pogladili nogavičko in se bo to polnilo lepo. Razdelilo po notranjosti. Toliko ali še? Poglejva. Malce, jaz bi dodala še čisto malo. Toliko. To, tako. Tak. Tako. Sedaj pa takle med rokami nogavičko malce povaljaj, da se bo polnilo lepo razporedilo. V zgornjem delu pa sedaj spet vzamemo šivanko in tole našo nogavico malce, se pravi tale, tole polnilo dava malce noter in jo sedaj tele zgornje strani, če se spomniš, smo že takole kar nasnuli prejico, zato da potem na koncu pošijemo tole luknjo. Skratka, kar nasnuješ, tokrat pa ne šivaš, ampak tako napelješ nitko v nogavičko, pa spet kar potegneš. Še malce. In jo potem po vrhu malce pošiješ, zato da nam ne izpada naše polnilo, tako kot je na tehle. Kar tako čez. Opa, pičila sem se. Tako, sedaj pa kar končaš. Tako. Narediš spet vozel. Pa potem nič ne odrežeš tele šivanke, ampak bova začeli sedaj tele naše noge kar lepo šivati na našo hobotnico. Tako, šivanko imaš. Drugi del prejce. Takole. Pošijemo pa takole na spodnji tale delček nogavice, ki je za vozlan, odreževa. Takole in sedaj bova okrog tega poši, tega odrezanega vozla, prišili najno prvo nogo. Se pravi takole, čisto enostavno. In jo potem z nekaj šivi pritrdimo na nogavičko. To se pravi na dobivati bo začela naša hobotnica svoje lovke. Aha, tukajle sem sama malce prešila, ker sem malce preveč hitela. Pa bom takole kar zaključila. Tukajle bova vdeli novo prejco. Tole pa zavezali na kar navaden vozel, nič na šivilski. Takole, sedaj pa Maša boš ti izbrala, katera bo naslednja hobotničina noga. Sama ti bom vdela šivanko. Bo pa zelena, ker se sklada. Ker pa se sklada. Nukavico, potem bo to in to. Pa mogoče daš eno črtasto, pa eno nečrtasto. To se pravi zelena, pa bo potem spet črtasta, pa potem roza. Ja, pa spet črtasta. Takole. Ali se morajo nogavice stikati takole? Tako, točno tako se bodo stikale, kot si zdaj le ti pokazala in naredila. Sedaj boš pa to ta drugo nogavičko prišila zraven tele prve, se pravi skozi nogavičko, tole drugo, boš lahko pa kar v glavo dovolj pritisne, skozi glavo. Tako ni treba, ni potrebno skozi prvo nogavičko, ampak važno je, da jo pritrdiš na hobotničino glavo.
Tako, pri koncu šivanja tehle hobotničinih lovk oziroma nog sva, zašili bova še zadnjo. Mogoče je res tole šivanje ni čisto takšno enostavno oziroma takšno osnovno šivanje in je mogoče res dobro, da tukaj le malce priskočijo majhnim rokam na pomoč odrasle roke, da bo potem hobotnica res dobro sešita in da ne bo ob naši prvi igri vsaka noga pristala za sebe. Takole naša hobotnica bo sedaj le dobila svojo zadnjo nogo oziroma lovko. Takole pa še vozel naredimo, da bo res dobro držalo. Odrežemo nitko in hobotnica je po svoje sešita. Maša ji bo sedaj takole tukajle spredaj narisala še oči. Če nimamo tekstilnega flomastra, si lahko pomagamo tudi tako, da iz drugega blaga izrežemo oči in jih potem našijemo na našo glavico. Je pa res to lahko igrača, s katero se igrajo tudi čisto mali otroci, kajti ni narejena iz takšnih delčkov, da bi jih otroci lahko pojedli. Je pralna igrača, lahko jo damo v pralni stroj in jo operemo. Ko pa najmlajši naši prerastejo nogavičke, pa mogoče lahko iz nogavic, ki so jih prerasli, ki so premajhne, zašijemo takšno hobotnico za spomin in nogavičke se bodo potem obdržale za vedno. Kot spomin, Maša bo narisala naši hobotnici še nosek in še uste, tako da bo takšna nasmejana, vesela hobotnica, ki bo potem razveseljevala bratca, si rekla, da jo boš poklonila bratcu. Zato tudi hobotnici ne bo narisala trepalnic, ker noče, da bi bratec mislil, da je to ženska hobotnica, ampak je to fantek, tako, da bo bratec vedel. Tako, hobotnica je gotova. Maša je, ji je narisala še obrazek in z njo se že lahko veselo igramo. Pri koncu današnje oddaje sva. Če želite ustvariti tudi naslednjo sredo, na zgled 18. na VTV-ju. Ustvarjali bomo iz papirnatih krožnikov takšne strašne zmaje. Nasvidenje do prihodnič. Adio!